Glavnina sobotnega dogajanja se je odvijala v športnem parku Loka in na Krki. Po razburljivih tekmah pa so razglasili zmagovalce, podelili pokale ter priznanja najšportnik Krke. Bernardo Perko šport spremlja že od malih nog, zato je zadovoljna, da se lahko športno udejstvuje tudi znotraj podjetja. Ravno zato, ker so taki pogoji, imam jaz možnost se ukvarjati športi, ki se jih do prihoda v Krko nisem ukvarjala in sem ugotovila, da sem tudi zelo uspešna v vseh teh športih. Krkin športnik leta pa je postal Simon Gradišar. Ja, šport je del mene že od 8. leta, v bistvu, od kar sem v osnovno šolo začel že. No. Ukvarjam se pa v bistvu vse, z, kar se loparju tiče. Ne. Igram od badmintona, ping-pong, tenis. Da je šport res del njihovega življenja, je dokazala tudi skupina sodelavk iz Ljubljane, ki se je v Novo mesto pripeljala s kolesom. Štartale smo zjutraj ob 7, še v hladu, tako da smo lepo premagale prve klance na poti do Višnje gore, nato pa se sproščeno odpeljale mimo Ivančne gorice, ob dolini reke Krke, skozi Žužemberk in nato naprej proti Novem mestu. Kar 2500 članov Trim kluba Krka se sicer ukvarja z letnimi rekreacijami. Sve drug del poleg rekreacije pa tudi ta športno-družabni, športno-rekreativno-družabni, ne, kjer se mi udeležujemo tekmovanj, ki jih organiziramo skozi celo leto. Ne. Podobno, to so nekakšne delovske športne igre v malem, ne, ali pa krkaške delovske športne igre, kjer tekmujemo v 17 disciplinah. Za najmlajše pa so pripravili piko olimpijado, na kateri se jim je pridružil tudi nekdani kapetan hokejske reprezentance Tomaš Razinger.